Mene ni tukaj noter, ok? Lahko pa ključe pustite, šel en krog. Gužva 100-300 na uro, spod ne vem kam ide avto. Telekopa, Copacabana, meni je ta pesemca res toliko všeč, da jo skus pojem. Rikverc, rikverc ga daj kar duštale, pa te ta van na tiskovko. Pa mogoče izprosi za en krok ta dirkalnik, takoj zdaj. Lega, s tem avtom bosta Tim pa Uroš, Novak pa Ocvirk, to sem zdaj malo čudno zložil skupaj. S tem Adamom R2 bosta letos dirkala. Po mojem rabim prav posebej poudarjati, ne, da je tale mehna stvarca taka huda beštija. Če si pa slučajno že pozabil, daj pogledaj tole. Se pa Tim z dirkalnimi Adami že kar dobro pozna. A več dve leti je z njim dirkal v Nemčiji, zdaj se je pa odločil svoje talente spet pripeljati nazaj v Slovenijo, k tekmovanju bo razredu R2, valjda, pa zakaj sem trikrat vmes takole naredil, tudi ne vem. Misliš, da je sploh tale avto malo odprem? Ha? Pa se moto sedem, če sploh pašem v to školko, ker veš, kakšen je Tim, pa veš, kakšen sem jaz. So far, so good. O, Tim, kva imaš ti dolge noge. Kje se da zic naprej? Kje je elektrika? Kolik tip? A pokažem, kaj vidim. A pokažem, kako zgledal enmu takmu dirkalniku, či zares. Sedim valjda v školki, okrog mene nič drugega kak kletka. Poleg karbona, stopalk, volana, pa telih stikal tukaj na sredinskem grebenu, nič kaj dost drugega. Sam je en posebno čutek, veš, šlata, dirkaški volan, kontrole, stvari, ki sploh ne vem, kva delajo, ne zibam se. Jaz nočem iz tukaj ven. Mene ni tukaj noter, ok? Lahko pa ključe pustite. Šel en krog. Tim, najprej vprosti, ker sem malo ugrabil tvoj dirkalnik. To je The Man Himself, ki je ta prva dirka, ki te lahko folk vid. Tebe pa Uroša, v tem avtu. Prva dirka je Rally Vipavska dolina, 20. do 21. april, Ajdovščina in okolica. Toplo vabljeni in upam, da bo atraktivna dirka. Jaz računam na tem, da bi se z top 3, pa mogoče tudi za kakšno posamezno zmago, kdaj lahko borijo, tako da. Nekaj tacega. Na tiskovki so povedali tudi, da je Adam R2 do zdaj v generalno gledano štartu na 715 dirkah, pazi zdaj to zmaguje, pa na 179, pa pazi zdaj to drugič, na stopničke je pršil na več kot 320 dirkah. Zato sem na Instastoryju, ki sem ga objavil, napisal, da je lušten, ampak hitro tudi. Za konc pa sam še ena stvar, pa ta se mi zdi, če sem čist iskren, še malo bolj zanimiva od dirkalnika. Vidiš tega Adama za mano? V bistvu gre za navaden serijski avto, delač od dirkalnika. Ampak je pa Opel Slovenija pripravil en poseben paket, ki stane 310 evrov, zato pa dobiš nalepke v stilu Opel Motorsporta, vidiš, malo bolj opasen avto zgleda. No zdaj pa pazi ti ta genialen deal. Za 310 evrov ti dobiš nalepke, ki verjetno stanejo par evrov, pa neč več. Ampak zraven dobiš trening dirkaške vožnje s Timom. Zdaj pa človek resno, no? Daj mi razloži, kje ti dobiš za 310 evrov trening dirkaške vožnje. Vse skupaj se dogaja na dirkališču, gaj, crkle, najprej peleš svoj avto, se učiš dirkaške linije, se učiš tajminga, vseh tistih stvari, ki jih mora dirkač znati, zraven sedi Tim in ti razlaga, kako pa kaj. Za grand finale pa ne sam, da se usedeš na sovozniški zid z dirkalnega Adama, ki ga pele Tim. Za grand finale peleš dirkalnik pa še sam. Si slišal, kaj sem ti ravno kar rekel? Na pol zvečer, isti dan, sem pa pičil na Ljubljanski grad, kjer je Huawei predstavil svoj najnovejši telefon, imenuje se P20. Telefon sem držal v roki vsega skupene 3 minute. Tako da veliko v njem ne morem povedati. Zdaj teorija, pa tehnični podatki, tako kot ponovati pri novih telefonih, ki vam pridejo, so zelo hudi. Velikost ekrana precej povečala. Iz prejšnjih 5,5 palca velik ekran smo še na 6,1. 40 megapiksel velika barvna leča. To predvsem pride prav v slabih svetlobnih pogojih. 960 sličicah na sekundo. Kar omogoča res vrhunske počasne posnetke. Ampak jaz dokler ga nadobim v roke več ne morem povedati, sem to preizkusil eno stvar. A veš, med drugim se je Huawei ful pohvalil z novim načinom nočnega fotkanja. A veš, to tisk, ki moraš ponovati telefon držati na mer 100 let, da fotka rata. No tukaj vse skupaj traja bistveno manj, pa ne sem to telefon ima kar 3 leče. No jaz sem probal, pa sem tako z eno roko držal P20, z drugo pa tega, s katerim zdaj snemam, to se pravi Mate 10 Pro,
pa sem naredil eno nočno fotko, ker tam na eni mizi sta bile dve plastične žvalce in sem bil, moram priznati, zelo presenečen nad ostrino fotke. Mislim, glede na to, da sem takole slikal. Dokaz boš videl takoj zdaj, pa se pa vlog zaključi, ker se mi zdi, da ga je bilo dosti za dosti. Ajde.